SBC Aktualno, podcast kluba slovenskih podjetnikov. Lepo pozdravljeni v novem podkastu, zelo aktualnem glede na to, kaj se dogaja trenutno v Evropi, v Ameriki, no pa še kje. Pred nami je inauguracija ameriškega predsednika, drugič ali pa ponovno se vrača v Belo hišo Donald Trump. V Nemčiji nas čakajo predčasne volitve, v Avstriji sestavljajo vlado, kjer nekatere skrbi, da bo ta najbolj desna v zgodovini naše severne sosede. Pa vendarle na drugi strani vidimo, da se veliko pogovarjamo o svobodi govora, o tem, da vsak lahko pove, kar hoče, in tu je tisti, ki najbolj nosi svojo zastavo, kdo drug kot Elon Musk, ki je dolil olje na ogenj, saj je v zadnjem času javno preko svoje platforme X, pa tudi tako v medijih podprl nekatere politike v Evropi in seveda mu Evropejci učitajo vmešavanje. Vprašajmo se, kaj bi bilo, če bi tako govoril na primer Vladimir Putin. Ali pa, da obrnem zgodbo, kaj če bi tako rekel Bill Gates. Zato bomo v današnji debati govorili o demoniziranju, pa tudi pravilnem demoniziranju nekaterih strank na polih, tako levem kot na desnem, pa več seveda tudi o tem, kaj pravzaprav to, kar se dogaja, prinaša tudi za nas in za mir v Evropi. En lep pozdrav vsem trem gostom, hvala, da ste se odzvali vabilu. Začnemo tukaj z doktorjem Urošem Lipuščkom, dolgoletnim novinarjem, poznavalcem tega dogajanja po svetu, doktor Matej Avbelj, en lep pozdrav, pravnik, predavatelj in pa sociolog Blaž Podobnik, ali treba še kaj dodati? To je to. Okay. Morda začnemo kar z najbolj aktualno stvarjo. Sinoči je na omrežju X Elon Musk imel pogovor za predsednico AfD-ja, se pravi nemške stranke, ki ankete nekje kažejo tam med 15 pa 25%, nekateri pravijo, lahko da bi bila celo ona tista, ki bi sestavljala vlado, česar sicer pravijo tisti, ki se malce bolj poznajo, to me boste že vi popravili, ni verjetno, da bi se to res zgodilo, pa vendarle ne, je to nek precedens. Gospod Avbelj, morda če začnem z vami. A je to čisto konkretno vprašanje, vmešavanje v nemške volitve, da dobi eden predstavnik stranke takšno medijsko popularizacijo na nekem mediju in to iz Amerike? Ne, jaz mislim, da to ni vmešavanje v nemške volitve ali pa v nemške notranje zadeve. Gre pač za pogovor poslovneža, lastnika velike digitalne platforme z eno od pretendentk na kanclersko mesto v Nemčiji. To je vse zajeto z svobodo govora. Vsak, ki to spremlja, si lahko ustvari svoje mnenje, ker bistvo svobode govora je svobodno razširjanje, svobodno sprejemanje informacij in potem kritičen razmislek o njih. Bolj problematično so tisti pač vzkliki pa pozivi lastnika te digitalne platforme za podporo konkretne politične stranke, češ da lahko samo ona reši Nemčijo takšna, kakršna je. In to ni zdaj problematično zaradi tega, ker to govori nek poslovnež, ampak zato, ker je to zdaj velika digitalna platforma, ki ima izjemen domet. Nekaj, česar v bistvu zgodovinsko človeštvo še ni poznalo. In po drugi strani ta isti posameznik, kot se kaže, bo tudi pomemben del ameriške administracije. In tukaj se pa potem zlije ta zasebni kapitalski interes, ki je seveda ustavno-pravno varovan, z represivno močjo države. In tukaj smo pa potem že na meji, da se v bistvu posredno lahko tudi vidi, kot da bi Združene države Amerike prek potencialnega člana svoje administracije navijale za določeno politično skupino. To pa je prav gotovo nenavadno z vidika mednarodnih odnosov in mislim, da imajo tiste države, ki se jim to dogaja, ki so naslovnice tovrstnih pozivov, vso pravico pa tudi dolžnost, da se z vidika klasičnih mednarodnih odnosov na to odzovejo, ker če bi molčali, bi se štelo, da k temu morda molče pritrjujejo. Tukaj kar dodajemo še Veliko Britanijo, ker Elon Musk je omenil, da tudi predsednik vlade v Veliki Britaniji ni pravi človek in tudi tam pozival k menjavi. Kako vi gledate na takšne pozive? Ne gre zdaj zgolj za Elona Muska, ne gre za najbogatejšega človeka, ne gre za nekoga, ki ima v lasti svojo platformo, gre pravzaprav res za člana ameriške bodoče vlade, administracije, Jaz pa mislim, da gre za vmešavanje, zato ker je nemogoče sprejeti, da nekdo, tudi če bi šlo za ameriškega politika, se z
Musk je sedaj poslovnež, bogataš in politik, vse v eni osebi, da se uplete v neko konkretno državo in v neke konkretne stranke in v neke konkretne politične rešitve. Jaz mislim, da je to nesprejemljivo. In moram reči, že tukaj bi morala pa tudi Evropa imeti enotne vatle. Po eni strani so v Romuniji razveljavili predsedniške volitve, češ da je Putin s svojimi mediji posredno vplival na izid. Mogoče je, mogoče ni, ne vem, tukaj se to pač po drugi strani potolerira. Dejstvo pa je seveda, da to ne moremo izvzeti iz nekega splošnega političnega konteksta, namreč, da Evropa praktično ni več suverena, tako kot je bila doslej, da Združene države Amerike so že doslej, posebej na primeru tega, kar se dogaja v Gazi, genocida in pa vojne v Ukrajini, vsiljevale Evropi svoja stališča, da Evropa poslušno sledi temu, kar ukazuje v Združenih državah Amerike, in to, kar se zdaj zgodilo z Muskom, je to samo ena od nadaljevanj te politike in seveda dejstvo je tudi, da so evropski politiki sedaj zelo rahlo reagirali. Moram reči, da so sicer vsi rekli, da se s tem ne strinjajo, tudi nemški kancler Scholz je rekel, da je to nesprejemljivo, pa francoski predsednik, pa španski prime minister in tako naprej, vendar po drugi strani pa to dovoljujejo, ker ni to edini primer. Drug primer je seveda, pogledajte to, kar se dogaja tudi z Grenlandijo, pa on ima dober, Trump ima še druge popadke do Paname, pa Kanade in tako naprej, in prišli smo do tega, da postaja to nek unipolarni svet spet. Združene države Amerike so postale vodilna sila, ki odloča o tem, kako se bo razvijal Zahod, v katero smer bo šel Zahod, in od tega ne bodo očitno odstopile. In jaz mislim, da je to absolutno, ne bom rekel smrt, ampak ena najtežjih preizkušenj za demokracijo v Evropi, ker se bo Evropa sedaj znašla v situaciji ne samo, da kritizira, kaj se dogaja v Rusiji, v drugih avtoritarnih državah, ampak se bo morala na svojem terenu boriti proti Združenim državam Amerike, da bo ohranila enakopravno mesto, da ne bo ostala ali pa postala samo dekla ameriške politike in ameriških interesov. Vi ste predstavnik mlajše generacije, če lahko tako rečem, X verjetno uporabljate? Ja, tako je. Ja. Kaj bi rekli, je to, kar se je sinoči dogajalo, tam ta pogovor, je to vplivanje na volitve, vmešavanje v nemško notranjo politiko ali zgolj res pogovor, pa je ta meja prekoračena potem, ko gre za poziv, češ res volite to stranko, to je edina, ki lahko reši Nemčijo? Ja, jaz bi rekel, da Elon Musk že tako, smo ga, bi rekel, že 2 leti ali pa še več, nas preseneča skoraj z vsako izjavo, ki je drzna, glede na nekakšne nenapisane tabuje, o čemer naj se ne bi govorilo, in pravzaprav uvaja neko neverjetno sproščenost, kot da z vsako izjavo skuša sprostiti v nekem smislu javni prostor in deluje kot nekdo, res očitajo mu nekateri nekakšno infantilnost, ne pove vse, kar misli. Hkrati pa se mi zdi, da njegove izjave res prihajajo iz... Težko bi jim očitali, da so izrazito, da ima nek manipulativen namen, govori to, kar misli, in opozarja recimo na nekatere zelo osnovne principe, ne vem, politično-filozofske, češ demografija je pomembna je branjenje mej, torej neka suverenost držav, opozarja na nekatere stvari in potem, če se samo ustavimo pri tem, da morda z nekaterimi izjavami presega svoj vpliv, sam vidim, da se sam razume kot nek uporabnik X-a, ne nazadnje, z neko prostostjo, sproščenostjo, ki pritiče običajnemu Twitterašu. Torej, če se ustavimo samo pri tem, da gre za vpliv, za morda nedopusten vpliv, spregledamo to, da pravzaprav govori neke, recimo temu, zdravorazumske ali pa klasično filozofske uvide o pomenu
o pomenu tega, da država mora poskrbeti zase, da je ne nazadnje tukaj nek populističen, tudi v pozitivnem smislu moment, da je populus uredno zaščititi, da je opozarja, kaj se dogaja, z vsako izjavo opozarja, dajte se Evropejci in ne nazadnje Američani vendar osvestiti, premislite, če te tabuji, ki veljajo, ki se jih po moje sam zaveda in zato še s toliko večjo slastjo jih ruši, če niso ti tabuji nekakšne korektnosti, nekakšne zadržanosti, vendarle neupravičeni, in če je po svoje upravičeno kršiti nekatere manere, zato da bi opozoril na nekatere temeljne principe, brez katerih pač naše družbe demografsko, kulturno, v nekem smislu tudi moralno, morda propadajo. Zdi se mi, da opozarja na pomembne stvari in da morda, če se zdi komu, da je tukaj presegel neke meje, da vseeno se je vredno ozreti na to, kaj zatrjuje. O tem, kaj zatrjuje, pa kaj naprimer tudi predstavlja stranka, o kateri zdaj le govorimo, pa se bomo še o drugih, bomo čez nekaj trenutkov morda samo prej. Sam se pa težko strinjam, da je Elon Musk zgolj uporabnik X-a, vendarle gre za lastnika, ki določa, kakšni so parametri, ne, to tudi zelo redko poudarimo. Če si lastnik, sam določaš politiko, ne, kar on zelo velikokrat učita mainstream medijem in tudi vsi ostali. Se mi zdi to zelo pomembna stvar in tudi zdaj se to dogaja, recimo, ko govorimo o Facebooku. In druga stvar, vendarle gre za najbogatejšega človeka, ki mu je kapital zelo pomemben, ne, če bi rekli, da ne. In ta tretja stvar bo predstavnik ameriške vlade. Zato bi morda pod vprašanje postavil, vendarle ne gre zgolj za uporabnika X-a, no? Vsekakor bi pa vseeno to rekel, zdi se mi, da je ravno s svojo močjo, ne, mi smo navajeni mogoče v neki značilno moderni senzibilnosti, da povsod vidimo stremljenje za profit, za moč, je nekoliko ciničen odnos imamo do medosebnih odnosov, do nekih predpostavljenih ciljev posameznikov, mogoče celo korporacij, in zato je zelo nagovorjujoč, težko ga je imeti za neautentičnega. Njegov odgovor na novinarjevo vprašanje, češ, lejte, to, kar počnete, ruši vrednost vaših delnic, ne, in se je odzval zelo osebno in je še ravno včeraj ali pa pred nekaj dnevi po objavu svoj odgovor, ko je rekel, lejte, prav tako je rekel, give me money, give me power, I don't care. V smislu, ni mi mar, za principe mi je bolj mar. In to mi je najbolj zanimivo, da posameznik, ki je na tako velikem položaju moči, takšne velike moči, si morda res lahko privošči nekaj več načelnosti, morda res drzna pomisel, ampak da vsi, ki so pa vpeti v neko pogajanje za moč, morda on pa kot nekdo, ki ima največjo moč, si lahko privošči nekem smislu nekaj pozitivnega, to, da vztraja na svojih načelih. No, jaz mislim, da si to ne sme dovoliti, da tudi za njega veljajo vse normalna načela, kot veljajo za vse normalne državljane, in on kot lastnik tega medija in kot najbogatejši Američan oziroma zemljan ima neke pravice, ki si jih je sam vzel, in on v bistvu s svojimi stališči določa neko splošno pot in se umešava. Zdaj pa je nekaj treba tukaj opozoriti, da imamo v Združenih državah Amerike v tem trenutku dva nasprotna trenda, ali saj imeli smo jih. En trend na področju javnih medijev, ki ga je zagovarjala Bidenova administracija, in temu je podlegla tudi Evropska unija, je bil boj proti dezinformacijam. Ampak to je seveda preobleka, druga beseda za cenzuro. In Bidenova administracija je ustanovila in s pomočjo tudi Evropske unije, to je bilo 8 držav, ki so sodelovali v tem projektu, med njimi nažalost tudi Slovenija, ki je imelo ta sedež za boj proti dezinformacijam je bil na Poljskem, ampak potem je pa prišlo v Ameriki do preobrata, da so republikanci ugotovili, da je to uvedba cenzure. Mi imamo danes en zanimiv proces. Včasih smo mislili, da so demokrati
demokratični, danes imate mi več republikancev bolj demokratično usmerjenih kot obratno. No in tukaj so zdaj demokrati izgubili bitko v kongresu in kongres je na zahtevo pač večine v predstavniškem domu je ukinil pomoč 61 milijonov dolarjev za tisti center za boj proti dezinformacijam, ki je deloval v Varšavi. To pomeni, in to je en trend. Drug trend je pa to, kar zdaj zagovarja Musk, to je pa popolna liberalizacija vsega. Ti lahko vse rečeš, karkoli hočeš, tudi tukaj je seveda tudi vprašanje sovražnega govora in v Ameriki je to tako. Vem, sem bil dolga leta tam, vse lahko rečeš, če pa ti nekoga užališ, ima pa če hoče, gre na privatno tožbo za žaljenje časti ali kakorkoli. To pomeni, tukaj imamo zdaj dva procesa. Ta proces cenzure je saj v Ameriki, se mislim začasno, ali saj ne vem, ali pa dolgoročno ustavil, imamo pa ta drug proces, da se pa lahko vse reče. To pomeni vse in tukaj pa pride do izkoriščanja, jaz mislim, in zlorab lahko, da tukaj bi moral biti Musk bolj previden, ker on je le lastnik, da on ne izkoristi tega svojega medija, ker to, kar on reče, ni to, kot kar bi jaz rekel, isto težo imelo vi ali pa kdorkoli drug. Celo več kot ameriški predsednik. Ker boste videli, kaj se bo zdaj, ko se bo dogajalo, on je postal praktično predsednik, nesojeni predsednik, medtem ko je Trump prvič postal pa v bistvu, nekateri že pravijo, podpredsednik. In jaz mislim, da je samo vprašanje časa, da se bo zgodilo, da bosta ta dva ega močna trčila. Se ne vidim, da bi lahko to dolgoročno delovalo. In jaz mislim, da tukaj je to, kar je dela Musk, je, mislim, čez rob, že gre čez rob in da napoveduje nek spopad z Trumpom. Pravno, a ne? Da vsaj tako pogledamo, a pravno vzdrži to, kar on kar dela. Ne pogovor, pustiva zdaj pogovor. Tukaj ima pač vsak svoj pogled na to. Tako je, ne? Tukaj treba ločiti dvoje, ali se mi zdaj po vsebini strinjamo s tistim, kar Musk zastopa ali ne, to je pač stvar osebnih okusov, svobode izražanja, svobode mnenja in vsega skupaj. Tisto, kar vemo iz področja prava in zgodovine prava, jaz sam sem ustavni pravnik in bistvo ustavnega prava je tudi omejevanje moči. In za razliko od kolege Blaža, jaz bi tukaj bil bolj previden, ker vsak izmed nas, vključno z gospodom Muskom, smo iz krvi in mesa. In vemo, da ker smo iz krvi in mesa, to za seboj potegne številne skušnjave in vemo iz zgodovine človeštva, da pozicija moči, posebej pa sploh ne pozicija absolutne moči, gotovo ni tisti privilegiran položaj, kjer bi nekdo izkoriščal ta položaj za uveljavljanje nekih načel, ampak navadno vemo iz zgodovine pokvarljivih ljudi, da moč kvari, vsaka moč kvari, da absolutna moč pa kvari še posebej. Zato je človeštvo za svojo lastno egoistično preživetje pravzaprav izumilo nekaj, kar imenujemo sistem zavor in ravnovesij. In ključen v zgodovinski projekt z vidika sistem zavor in ravnovesij je bil omejevanje države, državne moči, ker zgodovinsko, sploh po razvoju vestfalske države, smo mi za zagotovitev reda in miru in varnosti in neke pravične družbe vzpostavili državo in v njej monopolizirali fizično moč, monopol nad sredstvi fizične prisile. Tisto, kar se je zgodilo zlasti v zadnjih desetletjih in kar se še bo dogajalo z razvojem te nove tehnologije, pa lahko opazujemo, da moč dalje bolj migrira tudi v zasebno sfero. Jaz seveda sem liberalec, sem za svobodo posameznika, za svobodno gospodarsko pobudo, za princip zasebne lastnine, ampak vsi ti principi, vse te pravice niso cilj sam na sebi, ampak so sredstvo za doseganje blagostanja vsakega posameznika. In če bomo mi prišli v situacijo, kjer bo imel nek posameznik na voljo digitalno platformo in še celo kupico drugih
podjetij, ki bodo imeli skoraj da absolutno moč ali pa nenadkriljivo moč pri družbeni konstrukciji realnosti, se bodo počasi odpadli v sistem zavorne ravnovesij. In se bo takšen posameznik začel lahko čedalje bo ravnati samovoljno in tedaj bo ogrožena ta temeljna naša vrednota, to je blagostanje vsakega posameznika. Zato sem jaz prepričan, da je treba, torej, kako smo vzpostavili sistem zavorne ravnovesij za državo, je treba vzpostaviti tudi sistem zavorne ravnovesij za to vrste magnatske zasebne projekte, ki lahko na podoben, funkcionalno paralelen način ogrožajo tisto liberalno bistvo, za katerega smo se borili. In zdaj, če se to dvoje pa zlije, ta magnatski zasebni projekt z represivno močjo, potencialno represivno močjo države, smo pa lahko v distopičnem scenariju. In pri čemer je treba dodati, da imamo, to je zgodba Zahoda. Na vzhodu imamo pa mi države, ki niso nikoli upravljali s svojim avtoritarizmom, o čemer zdaj priča Putinova Rusija, in v nekom, o komer se v resnici ne pogovarjamo, je pa zelo problematičen, ne? Ker brez Muska počne že ta distopičen scenarij, torej državo Kitajsko, v bistvu, ki je tehnologijo uporabila in zlorabila zato, da ima pravično totalen tehnološki nadzor nad svojim prebivalstvom in potencialno bi si ta tehnološki nadzor želela širiti še nad drugimi, ki bi prišli na pot. Tako da smo v svetu smo na pragu nečesa novega, na kar ne moremo gledati samo starimi očali. In je treba se o tem iskreno pogovarjati in tudi v bistvu na nek način veliki meri samokritično. In zdaj vprašanje, pa se boste dogovorili, kdo bo prvi odgovoril. Kako naj torej razumemo, da se Musk, ki je človek, ki presega veliko teh mej, ki je intelektualec, izumitelj, lahko rečemo genij, odloči, da podpre alternativo za Nemčijo? Ne vemo, jaz mislim, da ni veliko dileme, zakaj on ima največjo tovarno Teslo in jaz mislim, da on na ta način poskuša. Drugič pa ti, ki se stavljajo vodstvo alternative za Nemčijo, so mu ideološko zelo blizu. In jaz mislim, da je v bistvu evropska varianta trumpizma, to, kar se dogaja v alternativi za Nemčijo. In moram reči, da je pa treba zdaj še tukaj nekaj vedeti, da ta stranka absolutno ni tako ekstremistična, kot trdijo oblasti, ki bi rade zatrle, zato ker jih ogroža na oblasti, in da je ta stranka tudi ni znotraj povsem enotna. Tukaj imate vi dve struji, na eni strani imate zmerno strujo, ki vodi sedanja predsednica, ki je absolutno zmerna praktično v vseh pogledih, ki je tudi ni tako evroskeptična, kot je skrajna desnica, ki hoče, da se izide iz Evropske unije, ukine NATO, ki je anti-establishment, ki je anti-migracija, anti-islam, anti-migrantom in tako naprej. Tista stvar, in tukaj še ni prišlo do nekega soočenja oziroma do tega, katera stran bo zmagala. In jaz mislim, da to, kar se danes dogaja v Nemčiji, to, da je Elon Musk podprl, bo imelo brez dvoma velik vpliv, in drugič, da gre to v smeri, da bo ta stranka šla v smeri tako, kot se bo odločil, kot bo šlo v Združenih državah Amerike. Čeprav pa ne vemo, kaj se bo pa zgodilo v Združenih državah Amerike, ker je Trump v zadnjem času dal toliko nasprotujočih izjav, toliko potez nenavadnih, da človek ne ve, v katero smer bo potegnil, lahko v eno, lahko v drugo, lahko v tretjo smer, tako da je to, mislim, vse odprto. Res je, predsednica Alternative za Nemčijo je ženska, ki je poročena z žensko, njena žena prihaja iz Šrilanke, imata 2 otroka, nekaj popolnoma nepredstavljivega, še za morda 10 let nazaj, ko bi govorili o tej stranki, ampak tako kot je že Uroš omenil, imajo pa to desno krilo, ki ga nadzorujejo nemške tajne službe, bili so na teh srečanjih skrajnih desničarjev, dvigovali roke, imajo nacistične znake nekateri. Torej, zakaj ta stranka izbor Elona Muska in kaj bi to res pomenilo, če bi dobila še več moči, že zdaj pa ima okoli 1/5 podpore v Nemčiji? Ja, jaz bi tako rekel, no nekaj je že to dejstvo, da je poročena žensko,
napeljuje na to, da najbrž nekaterim morda tako pogojno rečeno skrajnejšim ali pa bolj tradicionalnim konzervativnim silam je celo to nezadostno. Ne? Bi pa še to rekel, da je v tem pogovoru bilo omenjeno tudi to nekakšen zagovor ekonomsko razmeroma liberalne ali pa celo libertarne politike, kar je specifično. Ne? Pogosto smo navajeni, ne, da na desno dajemo ta libertarni moment, pa na levo nek bolj etatističen, državni, kolektivističen, tudi kar se tiče gospodarstva. In tukaj je mogoče zaozavestiti to, da v tem smislu, z tega vidika, je ta stranka, pa je to mogoče zdaj drzna teza, ampak tudi morda ne poznam sam dovolj, ampak je to vse nek sredinski moment, ta gospodarska razmeroma odprtost, še posebej v smislu, da se bolj, kako bi rekel, avtentične, alternativne, reakcionarne ali pa desničarske sile vseeno prizadevajo za večjo tudi nacionalno suverenost, avtonomijo tudi z vidika gospodarstva, da ni vse tako fluidno in v nekem smislu, po mojem, komu tudi je takšna alternativa celo nezadostna, v smislu, da je premalo kolektivistična z desne perspektive, premalo poudarka na ljudstvu, na populusu, kot tudi neki ekonomski skupnosti. Tako da v tem segmentu prihajajo, jaz pač zaznavam tudi že kritike iz desne, češ da to je tako grdo rečeno, češ nateg desnice, češ da to je zmerna zgodba. Premalo radikalna. Vemo premalo, ko rečemo, da je alternativa za Nemčijo torej zmerna zgodba, ker vendarle, ko pa beremo medije, ko prebiramo, kdo so člani, omenili ste, da ima Musk tovarno tam, prav včeraj sem pogledal, prav član alternative za Nemčijo je bil zelo proti tej tovarni, ker je dejal, da je to škodljivo za Nemce, za njihovo ljudstvo, taka zanimivost, no. Pa vendarle, ne. Tukaj več točk bi lahko zdaj potegnili, kakšno zabavno, hudomušno, pa še več resnih. Ampak ena stvar, ki je zelo zanimiva, ki je hkrati zabavna, pa hkrati pa tudi sproža vprašanje, zakaj pravzaprav tako razpravljamo. Ne? Kako smo pravzaprav prišli v situacijo? Ne? Jaz se spominjam 20-30 let nazaj, kot rečeno, meni je blizu politični liberalizem in bistvo političnega liberalizma je bilo v tem, torej, če imamo opravka s politiki ali pa z novinarji ali pa s pravniki ali pa s komarkoli, kaj nekdo počne v svojem profesionalnem poklicu, kakšne so njegove besede kot novinarja ali pa politika v javnem življenju, kakšna so njegova dejanja in se nismo čisto nič ukvarjali s tem, kdo je s kom poročen, kdo s kom, kako seksa, koliko ima otrok, aj črn ali bel ali zelen ali rumen. Torej, ta identitarni push, mislim, da je ena prva od tistih stvari, ki je na nek način tudi odgovorna za to, da je šel fokus stran od tistega, kar je bistveno. Ne? In je to tudi neke vrste limanica za javni diskurs, ker nas takšen faktor pelje stran od bistva zadeve. Ne nazadnje tudi nekdanja srbska premijerka je bila, oziroma je lezbijka, ampak to nič ne pomeni o liberalnosti ali pa ne liberalnosti Vučićevega režima. Ne? To je prva stvar, ki mislim, da bi jo morali nekako v javnem prostoru dati končno na stran in se ukvarjati manj kdo ima kakšno privatno življenje, ali ta oseba v tistem javnem dejstvovanju, za katerega se je prijavila, dejansko stoji za svojimi besedami, vključno z dejanji. To je prva stvar. Druga stvar, zdaj, kar se tiče, zakaj Musk to počne. Kolega pravi, da mu gre za načela. Jaz v to dvomim, ker tudi če pogledamo druge velike ameriške korporacije, vidimo, vendarle, pa če smo si resnično ljubo v zasebnem sektorju, ključno načelo je maksimiziranje dobička. In to je tisto, kar žene in kar poganja kapitalizem kot tak, in če je za to treba, se lahko tudi prilagodimo različnim administracijam. In zdaj vidimo, Facebook je čez noč ukinil tisto, kar ste vi imenovali cenzura, ker
bo pod drugo oblastjo na ta način bolj oportuno prišel do svojega dobička. In jaz mislim, zdaj, če Muska vodi ta interes, pa če ga vodi interes njegove moči, on se zaveda, da ima neko moč, jaz mislim, da skupaj s Trumpom podpora tej specifični politični skupini v Nemčiji, ki jo jaz še zdaleč ne ocenjujem za zmerno, mislim, da to je v vseh ozirih skrajna politična stranka, pa bomo potem povedali, kaj pomeni skrajna. Ker te etiketiranje je tudi nekaj zelo negativnega, sploh če etiketiramo zato, da izključujemo določene a priori iz razprave. Ampak, če vi podprete skrajno politično silo in ste zelo vpliven medijski, pa tudi siceršnji igralec, in podprete skrajno politično silo, s tem še bolj destabilizirate tisto, kar je že tako ali tako zelo šibko v zadnjih 10-15 letih v Evropi, in to je seveda politični center. In nekdo, ki je poslovnež, mu je morda v interesu, da posluje za državo, ki je šibka. Zato, ker je država, ki je šibka, ga bo teže regulirala, ga bo teže nadzorovala, mu bo dajala več manevrskega prostora za njegove poslovne projekte. In treba še nekaj vedeti, ne? In to je lepo povedala italijanska predsednica vlade Melonijeva, ne? Zdaj zmerjate tega Muska kot nekoga, ki nosi zastavo mednarodne reakcionarnih sil, ne? Še nekaj par mesecev nazaj ste ga pa vabili v Francijo in drugam, da investira, ker ste žejni investicij, ker evropsko gospodarstvo nazaduje. In ko damo to dvoje skupaj, ne, ko gospod Musk ve, da so evropske države ekonomsko šibke, da izgubljamo konkurenčnost, da hlepimo po greenfield investicijah, ne, torej, da smo ekonomsko šibki, in če smo še politično šibki, to daje ogromno prostora nekemu igralcu, ki vstopa na ta trg, da si bolje izpogaja svoj lastni ekonomski položaj. Tako da jaz mislim, zelo včasih bi temu rekli real politično, tukaj bomo pa rekli real ekonomsko, da je to edina stvar, da je to prav, ne edina, ampak temeljni razlog, zakaj Elon Musk počne tisto, kar počne. Jaz bi pa sam še to poudaril, da se moramo vprašati, zakaj je alternativa za Nemčijo postala tako vplivna. Zato, ker je sedanja koalicija povsem zavozila Nemčijo in gospodarstvo. Ampak to ne samo sedanja, to že od Merklove, pa CDU, CSU, do takrat so že korenine, in na to je včeraj opozorila predsednica in je rekla, poglejte, ukinili so vse jedrske centrale, imeli smo severni tok, celo tako daleč je šlo, da se Nemčija ni več suverena država, ker si nemški politiki niso upali niti vprašati, kdo je miniral tisto, niti začeti kakršnekoli preiskave. In to ljudje mislijo. Zato je to danes v Nemčiji edina sila, ki odgovarja temeljnim vprašanjem, ki si jih zastavlja javnost. Zato, ker če pogledate vi zeleni sploh niso več zeleni. To so, kako je možno se boriti za vojno v Ukrajini do, ne vem, zadnjega Ukrajinca in voditi zeleno politiko, ni mogoče. Ampak to so zdaj, dobro stvari ste izpostavili, ampak ko govorijo naprimer o jedrskih elektrarnah, ja, priznali so celo nekateri politiki, da to je bila napaka, ampak plin, naprimer, utekočinjen pa zdaj prihaja iz Amerike in to je velik posel seveda za Američane. Avtomobilska industrija je pokleknila tudi zaradi Muskovih, naprimer, avtomobilov, torej te elektrifikacije. Ne? Se pravi, oni se zdaj vendarle obračajo k tistim, ki načeloma v resnici niso pravi zavezniki. Ampak veste kaj, zakaj je to vprašanje tega plina, zakaj mi toliko 58% tega plina važamo? Zato, ker Amerika nažalost razen neke visokih industrij, vojaške tehnologije in tega utekočinjenega plina nima drugega, da izvaža v Evropo, ker ima tako velik proračunski primanjkljaj oziroma trgovinski primanjkljaj, ki ga bo poskušal Trump odpraviti, pa tudi s Kitajsko, zato bo upeljal velike carine, in če se bo to zgodilo, kar on govori, da bo upeljal takšne izredne carine, to pomeni ne samo recesijo, to pomeni depresijo. Tako se je začela velika gospodarska kriza v 20 letih. A potem Trump izkorišča malce Muskovo delovanje po svetu, pa tudi to nemoč v Evropi, ko govori o tem, da bi
oziroma da potrebuje Grenlandijo, da bo preimenoval Mehiški zaliv v Ameriški zaliv, da če pa ta carina na panamskem prehodu ne pade, bodo pa še panamski prehod zavzeli. Ker predstavljate si, da kaj takšnega reče kitajski predsednik, da bodo pač zdaj vzeli Tajvan, pa smo pred vojno, ne? Ja, veste kako. Vsi imperiji imajo nek vek trajanja. In ameriški imperij, tako kot vsi imperiji, doslej od rimskega naprej, se sooča s težavami, to je vzpon, začetek, vzpon, zrela doba, upadanje in razkroj. In mi smo zdaj na področju tukaj nekje med upadanjem in razkrojem ameriškega imperija in značilno je še nekaj, da vsi imperiji v tej fazi zgodovinski, ki so se znašli, so bili preveč razpotegnjeni. In to se je tudi zgodilo Združenim državam. Američani imajo 800 vojaških baz po celem svetu. Tudi ameriška vojska pa je še tako močna, ne more več nadzorovati vseh teh kriz, ki se danes pojavijo. To pomeni ena stvar. In druga stvar, imperiji v tej fazi, kot je danes Amerika, poskušajo stvari reševati silo. In to, kar Amerika zdaj počne, to je uvajanje kolonializma, to je uvajanje nažalost preživelega imperializma in ne vem, kako se bo to zgodilo, ker jaz mislim, ali bo Evropa, če govorite o Grenlandiji, pokleknila, ali bo pa prišlo do notranjih sporov tudi v NATO, ker konec koncev so te dve članici NATO, isto, kar se dogaja z Kanado, to je ista stvar, tudi Kanada je v NATO, ne samo sosedna država, a to pomeni, ali bo Združene države Amerike poskušale v tej dobi postati edina supersila, ki bo praktično nobena druga zahodna država ne bo več suverena. In to recimo, jaz mislim, da bo Grenland so Američani hoteli kupiti že po drugi svetovni vojni, pa jim ni uspelo. In jaz mislim, da to ni samo nek mehurček, ki ga je vrgel, nek izziv, ki ga je vrgel Trump, ampak on to resno misli. Isto stvar je, veste, iz Kanado. On na ta način, če Kanado on pridruži, tudi Kanada je bila že v ameriških načrtih za pripojitev v 20-30 letih in je že imel general MacArthur načrte, kako bo ameriška vojska zasedla Kanado in kako jo bodo priključili, pa je prišlo do druge svetovne vojne. In še nekaj je, v Kanadi so države, toliko liberalne, sistem je takšen, da lahko posamezne pokrajine sklepajo mednarodne dogovore mimo centralne vlade. To pomeni Alberta ali ne vem kdo, lahko sklene sporazum z Združenimi državami Amerike in reče, mi se k vam pridružimo in to zvezna centralna vlada Ottawi ne more preprečiti. Jaz mislim, da tukaj gre res za to, da poskušajo Združene države Amerike disciplinirati zahodni svet. To je ena stvar, da se bodo obrnile proti glavnemu nasprotniku, to je Kitajska, ki edina lahko ogrozi ameriški ali svetovni liberalni kapitalistični sistem, in v zvezi s tem bodo poskušali, jaz mislim, da bo Trump absolutno šel na neko vrsto rešitev spora z vojne v Ukrajini, zato da bi na svojo stran pridobil Rusijo v nekem soočenju z Kitajsko na isti način, kot sta to storila Kissinger pa Nixon. Jaz mislim, da to ne bo uspelo, ampak gre za neko absolutno svetovno prestrukturiranje na nivoju velesil in Združene države Amerike pod Trumpom so se odločile disciplinirati Zahod. Vse uvod je dober, ne rabim kaj posebej postaviti, pa vseeno, ja, Trudeau je bil dolga leta izjemno priljubljen. Liberalec, radi so ga imeli v Evropo. Oče pa še bolj, seveda. No? Ampak tudi sin je bil kar. In zdaj seveda je odstopil in takoj ta debata. Vam bomo pa še Kanado vzeli. Pa res Grenlandija, Panama. To so res nepredstavljive stvari. Če smo prej rekli, da Elon Musk je zgolj eden od uporabnikov X-a, je Donald Trump res zgolj eden od Američanov, ampak je pa predsednik Združenih držav Amerike, ne? To je neke vrste ustvarjanje občutka politike kaosa. Ne? V občutku politike kaosa tisto predvsem, kar šteje, potem realna moč.
Jaz zanimam nekega čarobne paličice, da bi lahko pogledal v prihodnost, kaj se bo zgodilo. Tudi ne vemo točno, kakšna je strategija tu zadaj, če je sploh kakšna, lahko da je ni, lahko da je to deterrence efekt zoper Kitajsko, češ, poglejte, kam vodi vaša politika, če boste vi kar pohrustali Tajvan, bomo pa mi še to pohrustali, pa to pohrustali. Takšen distopičen scenarij bi bil realen, če bi dve veliki velesili, ki sta zdaj edini, ki sta Kitajska in ZDA, igrali skupaj. Ne? Ker potem bi v bistvu tisti tradicionalen mednarodni pravni red, ki je temeljil na enakopravni suverenosti in na politiki neintervencionizma, dejansko razpadel. Jaz mislim, da, in tudi, kar je povedal gospod Lipovšček, te dve državi gotovo nista zaveznici. Tako da prej bi bilo to strategijo kaosa, ki jo vodi gospod Trump, razumeti kot neke vrste svarilo Kitajski, kako lahko svet izgleda. Bi pa nekaj drugega povedal. Ne? Zdaj, AfD, če gremo nazaj, da te očitki, ne, kako je evropski politični center v zadnjih 20 letih vse zavozil. Ne? Zdaj, to je zelo težko, zelo lahko tako biti pameten general po bitki, ko pogledamo za nazaj, ampak treba je nekaj vedeti, da Evropa je stavila na tisto politiko, za katero smo se odločili po drugi svetovni vojni. Ker druga svetovna vojna, do prve in tudi do druge svetovne vojne je prišlo zaradi imperialistične delitve sveta. In po drugi svetovni vojni in raznih protekcionizmov in vsega mogočega, kar se zdaj spet oživlja, in po drugi svetovni vojni smo se odločili, da gremo v smer integracije sveta prek ekonomskih politik. Torej, svobodna trgovina je bila tista paradigma. In v Evropi je to delovalo in še danes deluje. In v Evropski uniji. In del te politike je bila tudi Rusija. Rusija se je sama leta 2022 odločila, da iz tega izstopi. Verjetno je imela svojo računico, ki jaz ne poznam, ampak to je bil prvi bistveni zlom te paradigme svobodne trgovine. Že prej je pa to začela Kitajska. Kitajska, ki smo jo vzeli svetovno trgovinsko organizacijo, zato da bi igrali poštena pravila svetovne trgovine. Poštena pravila svetovne trgovine pa so lojalna konkurenca, in brez nepoštenih državnih pomoči in podobno. Zakaj je evropska avtomobilska industrija v krizi? Ne zato, ker so kitajski avtomobili tako boljši ali pa tako cenejši zaradi njihovega tehnološkega napredka, ki so ga v veliki meri speljali tudi Evropejcem, ampak zato, ker je Kitajska vodila nelojalno konkurenco in z državnimi pomočmi podpihovala kitajsko gospodarstvo, da je s tem ušibila Evropo. In Evropa, ki je sledila tej paradigmi mehke sile, torej svobodne trgovine, ki bo civilizirala odnose med ljudmi, gospodarstvom in posamezniki in državami, spoštovanje človekovih pravic, vladavine prava, se ni oboroževala, ni ničesar vlagala v to močno silo. Bila je varnost spravljena pod ameriškim varnostnim dežnikom, ker se je zanašala, da bo imela v Washingtonu normalne administracije, ki bojo zavezane dogovoru po drugi svetovni vojni. In to so bila tista pravila igre, po kateri je Evropa igrala in zaradi kateri smo Merklovo slavili. In mislim, da smo jo upravičeno slavili. Ona ni naredila ničesar narobe. Narobe je zgolj to, da nismo predvidevali, kako bodo naši prijatelji, zlasti Rusija in Kitajska, pa zdaj tudi Združene države Amerike, začeli igrati drugačno igro, na katero pa Evropa ni pripravljena in zanjo tudi nažalost nima naravnih resursov. Za naš ekonomski razvoj nimamo naravnih resursov, ker smo odvisni od tretjih. No, ampak jaz pa mislim nekaj, kar zadeva nelojalno konkurenco Kitajske, je pa nekaj treba vedeti, da mi primerjamo neprimerljive sisteme. Kitajski politični sistem, čeprav je to mešanica kapitalizma in socializma, deluje drugače, kot deluje zahodni kapitalistični sistem. Na Kitajskem so subvencije, če Kitajci ne bi subvencionirali tako, kot subvencionirali Kitajska, danes ne bi bila tako razvita država. Naj vam dam samo en primer hitrih železnic, samo proga, oni imajo koliko zdaj že 23,000 ali nekaj takega hitrih železniških prog, samo po proga med Pekingom in Šangajem je pozitivna. Vse druge prinašajo izgubo in oni so se odločili za to, prvič, ker imajo očitno dosti kapitala, drugič pa ob teh poteh, ob železniški progi nastajajo mesta, nastajajo tovarne in na ta način se kapital vrača. To pomeni, na Kitajskem nimaš ti tako, kot je pri nas, ko Svetovna banka, ko dobiš ti kredit,
moraš 5 let je recimo grace period, ti ni treba plačati, potem moraš ti pa začeti plačati. Na Kitajskem je to 10-15 let. In drugi, sam še to bi rekel, tudi evropske države vprašanja subvencij nimajo posem rešenega. Boeing pa ta Airbus. Tako so se vrsto let kregali na mednarodnem sodišču, kdo subvencionira in kdo ne subvencionira. To pomeni, da to je, jaz mislim, da je bolj vprašanje velikosti trga in drugič, da je Zahod zaspal na svojih lovorikah. Kar. Ja, to sem še mislil povedati prej v navezavi na to, da se je Evropa po drugi svetovni vojni zanašala na to mehko moč, na to, da urejamo svet pravzaprav globalno, ne, prek in bi rekel širimo neko mirno sodelovanje prek trgovskih, ekonomskih odnosov in da so se zdaj temu nekatere sile uprle. Tukaj bi izpostavil na to, zdaj, a je bilo to mogoče pričakovati? Deloma, po moje, ja, to lahko razložimo s tem, da vsaj Rusija, recimo, in ta ruska sodobna filozofija multipolarnosti poudarja, da je bilo razumevanje ali pa evropska, zahodna interpretacija tega, da bomo prek ekonomskih, trgovskih odnosov svet urejali tako, da bo vsem pogodu, to pomeni, na nek apolitičen način, vsak bo zgolj materialno, bomo nekako skupaj prosperirali, ne bomo pa se recimo vtikali v neke kulturne specifike. Zdaj smo dobili postreženo kritiko, ki se je sicer že dlje časa, bi jo lahko poslušali in bi jo mogli poslušati, da to, kar smo mi imeli za apolitično, za, kako bi rekel, za obče veljavno, da se je z recimo širitvijo kapitalističnih odnosov širom po svetu, širil značilno zahodni pogled tudi na posameznika, na odnos med posameznikom in državo in je v bistvu to nekatere sile, recimo Rusija vsaj deklarativno, čeprav mogoče v velikem delu vsem temu sledijo, ampak razumejo kot vse oblika kulturnega imperializma, torej nekakšna ekonomizacija, vse po kopitu nekaj zahodnih kapitalističnih matric, so jo dojeli kot napad, kulturni napad in kot grožnjo njihovim lastnim, kulturnim, civilizacijskim jedrom in se zdaj upirajo, vsaj takšna je deklarativna pozicija nekaterih, recimo, ruskih filozofij, upirajo temu, da bi cel svet urejali tako, bi rekel, po kopitu kontraktualnosti, trgovine, ne, tudi specifična koncepcija trgovine, vsi bomo trgovali in bo sam mir na svetu, tudi to je zgolj ena od političnih in kulturnih vizij in so se počutili ogroženi, Kitajska je že itak, lahko razumemo, je svoja civilizacija, po svoje to ureja, ampak to, da smo mi mislili prav kot Zahod, da je na tem nekaj občega, materialno blagostanje bomo večali in to je za cel svet sprejemljivo, tukaj smo zdaj doživeli en upor in seveda skozi to upor smo zapostavili v končni fazi tudi vojaško kapaciteto, vse bomo urejali mirno, dobro, malo sanjavo, Absolutno se kaže, po mojem mnenju, da Evropa potrebuje, če ni že zdavnaj zamudila, da pač se seveda geopolitično, obrambno in gospodarsko pač avtarkična vsaj do neke mere postala. Prej ste, ko smo začeli, omenili, da Elon Musk govori tudi o zelo pametnih stvarih, o demografiji. Ja, če se preštejemo na Zahodu, potem nam je tako jasno, da nas je pač veliko, veliko manj. Pa še o staranju sploh nisem nič rekel, ampak če se primerjamo s Kitajci, Indijci, Brazilci, državami BRICS-a, naprimer, smo pač majhni. Ja. To se nam je zdaj zgodilo in te države so tako napredovale, kot si mi tega verjetno nismo predstavljali. Ja, se mi pa zdi, da prihaja, ne vem, mogoče tukaj preuranjeno govorim, ampak vsem kot predstavnik neke mlajše generacije, pa tudi že ta zmaga Trumpa in njegovega podpredsednika Vansa, ki izhaja, ali pa ki je blizu tudi neki katoliški politični misli, in ki se je odkrito, rečemo temu, norčeval iz enega takega samskega sloga, še posebej pač je nekako se obregnil ob to, da ob ženske z mačkami, tako je takrat govoril, ampak je ravno prek zmage tega dvojca, ki je tako deklarativno
čeprav za Trumpa težko rečemo, ne, da je pravi tradicionalni moški, kakorkoli. No, izrecno zanj tega ne smemo reči, ne? Ker, če kaj ne drži, to ne drži. Tako, no, ampak Vance, recimo, hočem reči, da je prišlo in prihaja med mladimi generacijami, okay, jaz sem v tem smislu že skoraj prestar, ampak recimo še posebej 25 minus, do tega, da je preprosto neka liberalna antropologija, kjer je v centru to, da si posameznik, da boš po svoje, da boš živel po svoje, tudi v nekakšnem smislu libertinsko in vsa ta razsvetljenska filozofija je v nekem smislu v zatonu in je porast želje po urejenem, do neke mere tradicionalnem, celo religioznem življenju in prihaja, so neki trendi, ki nakazuje nekaj, kar si celo jaz, nisem upal predstavljati še par let nazaj, ne. No, tukaj je pa zdaj tisto vprašanje, ki ste ga sami prej načeli, da moramo o tem kaj reči, a ne? Lahko, da imate prav, sam bi to težko sodil, ampak vendarle, ko pa gremo na volitve in izbiramo ali skrajno levo ali skrajno desno stranko, je pa treba biti tudi malce izobražen, da vemo, kaj to v družbi prinaša. A ne? In zdaj, ko govorimo o alternativi za Nemčijo ali pa o kakšni drugi stranki, kje druge, kaj pa so tudi tiste stvari, na katere pa potem, ko govorimo o teh vrednotah, pa ko včasih tudi debata iskrene, pa rečemo, zdaj se pogovarjamo o teh prebujencih pa tako naprej, ne, ali pa o slabi ekonomski politiki, ampak obstajajo tudi stvari, v katerih se pa potem ravno zato, ker v prvi plan dajemo kakšne takšne teme, ne pogovarjamo. To so pa tudi človekove pravice in pa pravice, ki smo si jih tudi po drugi svetovni vojni izborili in tukaj pa ne moramo reči, da je alternativa za Nemčijo tista, ki bi to branila. Ali se motim? Ne, zdaj, jaz sem kar precej vpet tudi sodelujem z nemško akademsko sfero in nekaj mojih kolegov je pripravilo strokovni memorandum, zakaj je treba alternativo za Nemčijo ustavnopravno prepovedati. Torej, gre za ta postopek AfD-Verbot. Jaz sicer sam temu nisem naklonjen, ker to vrstna militantna demokracija, torej prepoved političnih strank, je izjemen poseg v svobodo izražanja, svobodnega političnega združevanja, ampak iz tistega memoranduma lepo izhaja, ne, kaj je pravzaprav sporno pri AfD. Ne. Tukaj gre res za, kaj je skrajnega. Ne. Skrajno pomeni zavračanje tistih naših osrednjih političnih in ustavnih vrednot. Torej, ko govorimo o politiki levega ali desnega roba, si treba zamišljati, da je politika ena taka daljica. In v osredju so osrednje ustavne vrednote, na katere smo se v določenem trenutku odločili. In na robovih skrajne politične sile so tiste v bistvu, ki te bolj ali manj odvisno, kako radikalen si, te temeljne vrednote zanikaš. In temeljna bistvena vrednota je pa vrednota enakega človekova dostojanstva in pravica do samouresničitve, tako kot vsak sam želi v mejah enake pravice drugega. Torej, da spoštujemo, še posebej pa izvoljeni politiki ali pa tisti, ki pretendirajo na oblast, vsakogar, ne glede na to, ali je zdaj to poročen katoliški moški, kot sem sam, s 3 otroki, ali je to samska ženska z mačkami, to nima nič opraviti s politiko, z javnimi zadevami. In tiste politične stranke in tisti politični voditelji, ki v bistvu pumpajo nezadovoljstvo v družbi zato, da imajo opravka z marginalnimi skupinami, da spodbujajo sovraštvo, ksenofobijo, da na impliciten, tak manipulativen, sublimilen način oživljajo pretekle zle duhove, 3 totalitarizme smo v Evropi sproducirali, ne v Ameriki, niti ne na Kitajskem, mi smo jih sproducirali, ne? In z njimi nismo še opravili in da zdaj to podpihujemo in da v težkih situacijah, ko se naše ljudske množice, ker jim politična sredina ni dostavila tiste, kar so pričakovali, to je tisto, kar je skrajno. In skrajno je tako na desni, kot tudi na levi. In tega se je treba zavedati in tukaj treba biti, v bistvu se povzdigniti malo na tega in ne biti del tega političnega boja in ne lepiti etiket. Ko govorimo o populistih, populizem je zelo jasno opredeljen družbosloven pojem. Ni vsak, s katerim se ne strinjamo, populist. Ni vsak, ki ga ne maramo, ksenofob, fašist in nacist in komunist. Tako da temu je treba, te pavšalne razprave treba narediti konec in v bistvu v
taki robustni javni razpravi držati enako ogledalo vsem politikom. Ampak zato pa rabite robustno javno razpravo, robustne medije, Tako. želim si javne medije, robustno akademsko sfero, ki tudi ne sme biti politični igralec v teh igrah, ampak bi ne bi držala neke standarde. In to je tisto, kar se nam je združilo. Ne? Jaz bi samo še to dodal eno mnenje, da levice praktično ni več, ne v Evropi jo ni, praktično levica je stvar za vozila. Imate desnico, imate skrajno desnico znotraj AfD je absolutno nesprejemljivo, to je koketiranje tudi z neonacizmom, antiemigrantstvom, antiislamom, vsem, kar je nesprejemljivo. Evropa mora ostati tolerantna celina, še posebej, ker nam nataliteta tako pada, mi brez imigracije ne moramo preživeti in tako naprej. Skratka, jaz mislim, da tukaj bodo zdaj tudi volitve, ko bodo pokazale, v katero smer se bo ta AfD nagnila. Če bo to šlo v smeri sedanje predsednice, da bo tolerantna stranka, potem je to absolutno pozitivno za celotno Evropo, če ne, je pa to negativno tudi za Evropsko unijo, ker je tudi povedala sedanja predsednica, da Nemčija, da ni nujno, da Nemčija zavedno ostane v okviru Evropske unije, da če Evropska unija ne bo spoštovala suverenosti Nemčije, lahko ona tudi izstopi, to pa pomeni lahko konec Evropske unije. In na tej točki smo in jaz mislim, da imajo te sedanje politične elite, ki vodijo Evropo, pa tudi svet, veliko odgovornost, da obdržijo Evropsko unijo. Ker če bo šlo v tej smeri, kot gre sedaj, popolnega razkroja, Evropska unija ne bo preživela. Ja, mogoče bi še to, jaz bi se strinjal, ne, da je ta levice tako rekoč ni in bi rekel, da do neke mere desnica, tudi bi rekel Vance v Ameriki, ne, je precej se na stran delavstva v nekaterih izjavah postavil in da v nekem smislu lahko razmišljamo o tem, da imamo na eni strani sredino kot nekakšen pol in nekakšna desnica. Sam Vance je bil doslej zelo kontradiktoren. Vance je prednje sprejel kandidaturo za podpredsednika, Trumpa obdolževal, da je fašist, da je nacist, boje pa, ko je postal podpredsednik, je pa zdaj obrnil. Tako da, veste, treba je biti relativno, mogoče se je človek spremenil, se bo spremenil, upajmo, samo ne bi pa vzel to za čisto zlato, kar deluje. Nenazadnje se je nekaj let nazaj, bi rekel, v katolištvo prestopil, mogoče se je pa res spremenil. Hvala lepa vsem trem za zanimivo debato. Upam, da bodo, oziroma da smo se vsi od tega kaj naučili, zato ker, kot ste rekli, pred nami so res spet zanimivi časi, no, pa saj so vaš čas že od 2. svetovne vojne dalje. Hvala lepa vsem, da ste bili z nami. Bilo je pomembno pokomentirati, zakaj Elon Musk tako rad govori z nekaterimi predstavniki političnih strank v Evropi, kaj ga žene, kaj se dogaja na drugi strani luže, če lahko temu tako rečemo, in na kaj moramo biti pazljivi Evropejci, ki vendarle imamo, to pa še lahko rečemo, najvišji standard in predvsem najvišje vrednote na tem planetu. Hvala lepa, do naslednjič. SBC Aktualno, podcast kluba slovenskih podjetnikov.